Hello! Mido sem Majči in Bojči. In danes je petek, ko zbiramo še zadnja dva finalista za finale Eme Fresh. Res je, danes lahko do 20. ure zvečer na www.rtvslo.si/ema-fresh oddate svoj glas za svojega favorita in ga pošljete naravnost v finale. Smo pa svoje ocene podali tudi mi, tako da si jih poglejte. Harmonije med petjem in klavirjem, ta elegantnost čist štima. Nekje na dolgi, dolgi poti do Eurovizije sta se na eni poti žal zelo razšli. Pesem je všeč, lahko si jo predstavljam v eni dobri pop formi, ki spada na odr Eme oziroma Eurovizije, tako da štima. Punca poje iz srca, igra klavir, kar je pri meni takoj točka plus, tako da meni to štima. Čuti se, da uživa v petju, dober poje, igra še klavir, kar je plus, tako da komad štima. Eno večjih presenečenj za moj okus na letošnji Emi Fresh še nikoli ni bil komad posnet na domačih stopnicah pred vrati. Tako cool pravzaprav. Fresh, zelo fresh. Zanimiva punca, lep vokal, pesem je povsem korektna, zato zadeva štima. Lep vokal in malo skrivnosten komad, tako da meni to štima. Čustveno, skrivnostno, drugačno, cool vokali, meni je bilo všeč, tako da tole štima. Čustven komad, lepi vokali, štima. Odličen vokalist, ki me pa nažalost ni prepričal svojo pesmijo, zato sem precej nenavdušen. Tja, moj drama queen tega izbora, pesem z veliko drame, čustev, vsega eurovizijskega. Nisem prepričan, ali bo to šlo čisto do konca, ampak... Naj fresh, ampak štima. Tilen je super pevc, komad mi pa nekak ne potegne, tako da sem žal nenavdušena. Glas, srce, energija, vse fresh. Tilen, vem, da si odličen vokalist, dober nastopaš, imaš odrsko prezenco. Je pa res, da mogoče nisem najbolj začutil tega komada, ampak še vsem verjamem vate in tole štima. Vse tri tekmovalce ste slišali, tako da glasujte in zberte dva. To je pa hkrati tudi zadnja oddaja, ki smo jo mi naredili tlele zaenkrat, tako da hvala, da ste nas spremljali. Ampak morava še nekoga poklicati, da vas vse pozdravi z nama. In to so Klemen, Rebeka in Denis! Mi smo Frenci, slovenska verzija. Ostanite fresh, ker mi bomo, ne? Tako je, se vidimo na finalu. V finalu. Na finalu. V finalu. V finalu.